Ja so sehr geehrte Herr Lovrinciuk. Mit dem vorgelegenen Vertrag wollen Sie 16 Rinder an Herrn Primus Frank für 730 Gulden verkaufen. Ist das korrekt? Nisem vsega razumel. Spoštovani gospod Lovrinciuk, glede na predloženo pogodbo želite gospodi Franku 16 glav živine govedi prodati za ceno 730 guldinarov. Drži to? Tak je, ja. Upam, da bo Frank čim prej prišel. Ob 11. veri bi mogel ti biti. So ist es. Hofft, dass Herr Frank so bald wie möglich kommt. Sollte schon ab 11 hier sein. Falls nicht wieder betrunken ist. säuft wie ein Bürstenbinder. Dann warten wir. Vielleicht soll der Herr hinter der Zeitschrift vortreten. Hvala, bom počakal. Dober dan! Oh. Gospod Frank se globoko upravičil, zbolel je, hud nohod, vete, ampak nič za to, bomo mi vseeno spravili te kravice v pravo štalco, je tak? Gospod Jug? Also, Herr Frank ist krank, so wird die Frau Leschnik, die von ihm beauftragt. Ruhe. Frau Sophia Leschnik wird von Herrn Primus Frank beauftragt, den Rindhandel in seinen Namen auszuführen. Tu piše, da bo gospa Sofija v imeni gospoda Franka posel z vami sklenila. Nič vas ne robi skrbeti, gospod Lovrenc. To je tak, kak bi se samim Frankom pogodbo podpisali. To ni vrej. Rad bi pogodbo videl. Ja, mislim, gospod Lovrenc, kaj si niste pogledali med tem, ko ste čakali, ali kaj? Malo se mi mudi, vete? Gostilna se ne bo sama od sebe vodila. Will den Vertrag sehen. Vidite, tukaj piše 16 glav živine. Tukaj, da jih prodajate za 730 guldinarov, prodajalec Lovrenc Jug, to ste vi, kupec Primož Frank, ki ga zastopam jaz, Zofka Lešnik. K pogodbi pa bo seveda šlo tudi Frankovo pooblastilo. Bitte. Izvolite. Tukaj. Lejte, nič vas naj ne skrbi, gospod Lovrenc. Kravice bojo šle ka Franku, vi pa bote dobili peneze, s katerimi bote lahko pri meni dolg poravnali. Ja. Kdaj pa bo Frank plačal? To pa tudi mene zanima. Will wissen, wann das Rind bezahlt wird. Sobald Sie den Herrn Frank die Rinder liefern. Takoj, ko boste govedo gospodi Franku dostavili. Čakajte, ta pogodba je zaupna! Die Bezahlung wird in drei Raten ausgeführt. Am 10. Juni, am 10. Oktober und am 10. Januar folgendes Jahres. V treh obrokih naj bi bilo plačano. Junija, oktobra in o januarja prihodnje leto. To pa ni dobro. To te pare rabim cele, ne po obrokih. In to v 14 dnevih. Čez mesec dni moram gospe plačati vse. 730 goldinarov z obrestni vkup. Tak, a? In če ne boste do časa vrnili, boš v grunt? Kdo bo pa grunt dobo?
Čakajte, čakajte. Kaj pa naj bi jaz z vašim gruntom? Herr Wilhelm, wieso ist der Paragraph so formuliert? Ich bin empört! Že te ste hotli od mene grunt kipiti. Tako silo ste delali, pa se nisem dal. Zaj, zaj bi me pa radi tak na okoli, na francate. Jaz! Ja. On je pogodbo zastavil, jaz njem nič s tem. Tak dobra sem bila, da sem vam posodila, vi pa meni take. Prava dobrotnica ste, ni dvoma. Vi, gospod Wilhelm, vi ste pa neverjetni. Da prikrivate tak bistven del pogodbe, sram vas je lehko. Der junge Herr sagte, da si unglaublich. Utihni, palček! Vsi dobro vemo, da je ta uradnik en navaden Vilko, ki se igra Wilhelma. Zakaj ste ta člen sploh napisali? Namerno ste potaknili. Er benutzt ein Schimpfwort mir entgegen und sagt, dass... Hilfe! Hilfe! Madameni! Ne skuteri! Otvore! Kaj si ti hoto? Kaj si ti hoto, gruta marami? Kako si se tak na flanzo? Reci mi! Reci mi! Puste ga, puste ga, no! Dvoje ste ženje, Marie! Jemand soll die Gendarmerie holen! Jemand soll die Gendarmerie holen! Samo poslavce, ali bo to vse skup? Du armer Zwerg! Ja, hier! Lorenz! Lorenz, Amajo! Lorenz, bo odpelali! Gospodje, tudi nič zavijet. Idite stran. Kaj se to pravi? Na flancati me je hotel. Grunt mi je hotel vzeti. Res je. Pogodbo je po svoje obrnil. Herr Wilhelm, gib za probleme? De, Jože. Kaj se delaš, da si Nemec? Josef, hör auf sich so anzustehen. Ich bin ein Deutscher von Herkunft her. Und kein dreckiger, ungebildeter Bauer wie du selbst. Übersetze, du Zwerg! Rekel je, da je Nemec po rodi in da ni, da ni... Kaj ni? Govori. Jah, da ni tak veš kmečkih opravil, tak kakor vi. Rekel je, da ni vsran, neizobražen kmet, to kak vi. Boš ti vijo vsranega kmeta. Sehr geehrter Herr Fürstbischof,
Willkommen in unserer Stadt. Oh, spoštovani gospod Knežko. Kaj se dogaja? Gospod Knežoškov, dosti imamo tega, da nas toti nemškutari dol tlačijo. Po Lovrenca so prišli, pa ni naredil nič. Samo pravico je hotel. Er hat mich angegriffen. Da govoriš slovensko, saj si Slovenec. Toti Wilhelm tu je priredil pogodbo za prodajo živine. Tak da bi gospod Lovrenc lehko kmetijo zgubal, ako bi podpisal. Res je, še mene je okol prinesel in o moje dobro ime zlorabo. Dobro ime, ja. Če bi gospod Lovrenc pogodbo podpisal, vete, bi dobil plačilo za svoje govedo tak pozno, da ne bi mogel do časa nazaj plačati gospe Zovki, kar si je od nje sposodil in obi njegov grunt nje šo. Onda, lopovi, lopovi. Nisem jaz tega tako htelo. Zakaj bi pa gospod Wilhelm to naredil? Kaj ste mu obljubile? Zehat mih... Priselila me je. Pogledni si ti to, pa le zna slovensko. Ti podgana, ena podkupljena. Demo ga, demo oba dva, barabe. Dovolj! Ali ne znate drugega, ko razbijati in upožigati? Kdaj bo tega nesrečnega leta konec? Kaj boste s tem dosegli? Vojsko, da vas razžene in vam kmetije požgejo? Boljši ste od tega. Celi cajt nas dol tlačijo. Wilhelm je Lorencu in o Franku, onemu, kateremu naj bi Lorenc prodal govedo, napisal pogodbo v nemškem jeziku. Lorenc nič ni razumel. Selber schuld. Sam si je kriv. Sam sem šolal avstrijske uradnike v slovenskem jeziku, da bi jih Slovenci razumeli. Pa nobenemu na kraj pameti ne bi prišlo, da bi tak Slovence zavajal. Gospod Wilhelm, vi pa ste Slovenec. In v lastnim ljudem to počnete. Vi se imate za Nemce. Ptuje častite, svoje sovražite. Fran vas bodi. Der Lavertno. Ja. Kaj nam te ostane sploh? Ako želimo obstati ko Slovenci, moramo stopiti vkup in uživeti ko Slovenci. Misliti ko Slovenci in čutiti kot Slovenci. Navčimo se biti to, kar smo, da bomo v tem, kar smo, trdni. O tem nas niče ne bo mogel zatirati. Kaj nazaj s temi? Naredita, kar morata. Kje je Frank? Gospa Zovka, tudi vi boste morali z nama. Ja, kaj pa boste z meno? Reči, kje je Frank? To ta coprnca. Frank! Ah, krave. Ja, imam peneze, bom plačal. Po obrokah. Ti bom jaz dal obroke. Doro, teba vse vkup. O, ti hudičo. A nam bo kde ratalo? Ali dvomiš?